Dovolite, da vas pozdravim v imenu Komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja ter v svojem imenu. Čast mi je, da lahko sodelujem pri podelitvi nagrad, saj je nagrada, priznanje ali pohvala nekaj največ, kar lahko prejmeš, saj denar oziroma materialne dobrine ne pomenijo vse. Velikokrat se razdajamo za druge in verjamem, da se v to ne podajamo zaradi denarja, slave, ampak najprej zato, ker to nam osebno veliko pomeni, ker si to želimo in ker delamo to s spoštovanjem do drugih. Kot si vsak nastopajoč potihem želi bučnega aplavza na koncu predstave, si verjetno tudi mi vsi potihem želimo kakšne pohvale, stiska roke in besede, hvala ali čestitam. Lahko rečem, da je bila ta seja komisije najbolj prijetna in hkrati najtežja do sedaj. Odločevati se med predlogi, ali si nekdo zasluži priznanje ali ne, ni enostavno. V nekaterih primerih je lažje, saj osebe ali društva poznamo osebno, v nekaterih pa težje, saj se moraš odločati samo na osnovi napisane prijave in obrazložitve. Prijav je bilo dovolj, bi si pa vsi v komisiji želeli, da bi jih bilo še več. Vemo, da je veliko občanov ali društev, ki si nagrado zaslužijo za preteklo delo in spodbudo za naprej, pa jih nihče ne predlaga. Bodi si zato, ker pozabimo na razpis, mislimo, da jih bo predlagal kdo drugi, ter pozabimo na tiste, ki niso več aktivni in nam s tem niso več pred očmi. Potrudimo se vsi skupaj, da bo naslednje leto naša seja še težja in daljša kot letošnja. Rad bi čestital prejemniku Ipačeve plakete ter vsem prejemnikom pisnih priznanj. Čestitam in hvala vam za vse, kar ste storili za nas in naš Šentjur. Naj vam bo to v nagrado in nadaljni zagon, posebej še vam mladim, ki ste si ta priznanja zaslužili s svojim znanjem, učnim uspehom, delovanjem v različnih društvih in aktivih ter dobrosrčnostjo. Bodite zgled ostalim mladim in tudi nam. Hvala.